Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke, v tokratnem dialogu, ko gostimo psihoanalitika Romana Vodeba. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Zdaj, rekla sem psihoanalitik, ampak mislim, da lahko kar takoj opredeliva še nekaj različnih področjih, torej ne samo psihologija, kjer delujete. Recimo, preizkušali ste se, pa ste še vedno kot novinar, pišete članke, pišete blog, ste avtor knjig, ne nazadnje pa, kar je morda presenetljivo v zadnjem času, se pa preizkušate tudi kot igralec, ne, v eni satiri Lepotica in psihoanalitična zver, torej, kaj vse v bistvu počnete? Ja. Pa režiser, pa scenarist. Jaz tam igram samega sebe, ne? Mal se podcukram, pa mal čilija zrave. Ne? Moj miselni koncept je psihoanaliza. Freudovska psihoanaliza, ok, tudi malo Lacana, kritični mislec, ampak glavna rdeča nit vsega mojega identitetnega v medijih je psihoanaliza. To, da me nekateri razglašajo, da sem psihoterapeut, resnično se pustim ljudem, ki želijo od mene drugo mnenje ali pa se želijo vsak teden z mano pogovarjati in to je psihoterapija, se pustim nagovoriti tudi kot psihoterapeut. Pišem bloge, ker mi večer ne pusti več objavljati. Zdaj ta novi portal desni sicer, ne, jaz sem pa recimo levičar, mi pusti objavljati svoje kolumne, sem kolumnist, nisem ravno novinar, ne, ker nikogar ne intervjujam. Skratka, skozi psihoanalizo jaz kritično mislim družbeni trenutek, teorijo spolov, razlike med spoloma in tukaj sem odmeven. In aktiviram se tudi na področju neke, briku, civilne sfere oziroma politike. Jaz sem se su, ne zadnji družinski zakonik, na novelo o zakonu, zakonski govorite zvezi. Govorite o lanskem decembru. O družinskih razmerih, o referendumu. Jaz sem imel tukaj drugič samostojno kampanjo, levičari za pravice otrok do očeta in matere, ampak leta 2012 sem jaz prav tako se suval takratni družinski zakonik in poudarjal, da sem levičar. Takrat sem recimo kampanjo vodil kot pod sloganom za pravilno razrešitev Oedipovega kompleksa. To je vse freudovski del. Človek, ki obvlada psihoanalizo, ne more pristajati na to, da bi se geji polastili otrok. Ne? In tukaj jaz nimam nič proti gejem, ker geji prihajajo k meni na prvo razkritje in ugotavljajo, da jaz nisem homofob. Ne, oni sami ugotavljajo, da jaz nisem homofob. Dejansko jaz nisem homofob. Ampak ideologija LGBT-rovcev, ne, to sem pa v državnem zboru poudaril, pa feministična ideologija, ne, in poudarjam še enkrat, je pa psihopatska ideologija. To ljudje niso diht, ki furajo tako ideologijo. In treba je včasih reči bobu bob in jaz kot kritični mislec, ki sem izgubil že vse, odrekel sem se doktoratu, ne, moj doktorat je zažgan na Grmadi in jaz nimam kaj izgubiti, meni ne morejo vzeti službe, ker so mi jo že, mi ne morejo nič, ne, razen, mislim, spravljajo se mi tudi na otroke, ampak bobu bob je treba reči in moralno odgovoren človek, jaz se imam za moralno odgovornega moškega, ki ima postkonvencionalno moralno razsojanje, jaz pač govorim tisto, kar mora biti povedano. In zdaj, če sem v očeh ljudi, ne vem, tak, kakršen sem, bom pa tak, ne, ker jaz vem, da sem dobrega srca, da ljubim ženske, ne, ampak nor pa nisem, pa butas tudi ne. Še bova o tem, kakšni ste v očeh ljudih in kaj so že vse o vas zapisali. Ampak greva lepo po vrsti, če se najprej osredotočiva na tega psihoterapeuta. Ne. Zdaj, mnogokrat lahko psihoterapeuta kot lik vidimo predvsem v filmih, ne, kako zdaj pride stranka. A je to tako pri vas, da pride stranka k vam, pa se, ne vem, udobno namesti na en ogromen kavč ali pa vsaj fotel, oblazinjen, pa potem vidva se pogovarjata, pa ne vem, dokler ura ne odcinglja tistih nekaj minut. Kako to izgleda v praksi? Pri mene je čist drugače. Ne? Če bi jaz bil nek šolan psihoterapeut, bi bila psihoterapevtska seansa pri meni taka, kot jo vidite v filmih, pa taka, ki je v resnici pri šolanih psihoterapevtih. Sam jaz ne bi nič naredil. Ne? Jaz bi se tam pogovarjal 5 let. Pa bi ljudje dali 1000
evrov na mesec za take psihoterapije, ne na mesec, na pol leta, se pravi 15,000 evrov morajo dati študenti psihoterapije Univerze Sigmunda Freuda za to, da opravijo 200 ur po 30 evrov pri svojih profesorjih. To imajo za to, da profesori zaslužijo. Ne, to ni nič koristno. Hmen ljudje pridejo, jaz jim naredim nek uvod, pa povem, da je vse skrito v njihovem otroštvu, v njihovi seksualnosti, da jih pač moram vse vprašati in da in medija sres, se pravi, v jedro takoj dreznem in recimo žensko vprašam, če je bila spolno zlorabljena, kakšen odnos ima do očeta, kaj je bilo kot z njo v otroštvu, ne, spolna zloraba je ključna, ali so bilo starši ločeni, potem dreznem v seksualno fantazijo, po seksualni fantaziji mi je precej stvari jasnih, večina žensk ima pač probleme z moškimi in v seksualnosti. Tudi o tem bova še in ko jaz to zvem, jaz vem, v kjer mu grmo tiči zajec in potem tja drezam. Zdaj, jaz napenjam možgane, znam tudi hipnotizirati, ne, kar marsikdo zna tudi hipnotizirati. Sam ne ve, kaj naj išče. Jaz vem, kaj moram iskati. In pol dorečem stvari na čisto drugačen način kot uradni psihoterapevti. Daj vam morda še malo več o tej hipnozi. Ne? Zdaj tudi recimo hipnoza, ne samo psihoterapevtska ta funkcija kavč in ta scena iz filmov, tudi hipnoza nam je znana predvsem iz filmov. Ne? Zdaj, ne vem, laiki si na prvo žogo sveda predstavljamo, kako je nekdo hipnotiziran in, ne vem, imitira neko žival, običajno so to kokoši. Kako to zgleda v resnici in kakšna metoda je to? Kaj z njo, ne vem, odkrivate? Dajte, zakaj je nekoga hipnotizirati? Jaz imam metodo predvsem zato, da preverim, če je bila, recimo, večino ljudi, ki pridejo k meni, so ženske. Te si upajo priznati, da imajo problem. In njim moram najprej preveriti, ali so bile spolno zlorabljene. Spolna zloraba je najhujša stvar, kar se lahko otroku, na primer deklici, naredi. Če se je zgodila nekomu spolna zloraba, ne more biti nikoli več enak. Nikoli. Lahko pa se motri kot spolno zlorabljen in ugotavlja, odkje se mu spolna zloraba, odkje se ji spolna zloraba, vrača. Zakaj ne more uživati v seksu? Ne? Zakaj se po orgazmu ali pa po seksu zjoka? Ne? Zakaj se penis gnusi? Zakaj sperma deluje kot kislina, ki jo razžira? Ne? In to jaz ugotim s hipnozo. Ne? Jaz poznam ženske, ki so prišle k meni, ko 2 let klinični psihologini. 2 let se pogovarjati, kot ste rekli, na kavču ali pa na fotelju. Jaz pa v 5 minutah najdem spolno zlorabo. Če gre k psihiatru, psihiatr da Zoloft, ne vem, kakšne antidepresive. Ne? Tablete, skratka. Tablete, to se ne dela tako. Treba je povrtati po nezavednem, odkriti potlačitev, jedrne momente, se pravi tisti prvi dogodek in potem ugotoviti, kako se ta prvi dogodek vrača v odraslost. Na kakšen spodletev in simbolen način. Se pravi, vse, kar se nam v odraslosti dogaja, je posledica nekih dogodkov iz otroštva. To je ta freudovska izhodiščna situacija. In ko jaz tako gledam na ljudi, ki se pridejo k meni pogovarjati, ne, jaz jim rečem, jaz nisem psihoterapeut. Jaz dajem drugo mnenje, sem osebni svetovalec. Če se pa vi pridete vsak teden ali pa vsake 14 dni k meni pogovarjati, gledajte, to pa priznam, je pa psihoterapija. Sam jaz povem, jaz licence za psihoterapijo nimam. Če bi jo imel, bi bil sivo poprečen psihoterapeut, takih imate 1 milijon. Pejte, vidite k njim, pa v te 45 minut odštel, ne vem, 50 evrov ali pa 100. Pri meni se pa pogovarjajo 1 uro, 2 ure, 3 ure. Najdaljša psihoterapija pri meni 6 ur trajala. To je pa čisto izven vseh kalupov. Tako jaz delam. Se da vsakega človeka hipnotizirati, koliko ste jih že, recimo, če se to sploh da prešteti v vašem primeru? Ali obstajajo kakšne meje? Torej, jaz teh nekih uradnih številk si dajem neke cifre, tam jih imam 450 nekih uradnih. Zaznam, ko niso vsi hipnoze. Jaz dobim človeka, ga vprašam, kaj ga muči in pol narava problema mi daje vedeti, ali se splača kaj s hipnozo delati. Ne? Ampak gre načeloma, vsako osebo lahko spravite. Ne. Ravno to želim povedati. Mnogi ljudje sploh nimajo takih problemov, da bi karkoli naredil s hipnozo. Ne? Ampak 20% ljudi je pa izjemno sugestibilnih. S takimi ljudmi se da narediti, ne vem, atentatorja. Zdaj, obstaja neki atentati. Ne. Se pravi, da bi ga, ne vem, sprogramirali? Jaz ga lahko, ne vem, nekomu, jaz točno vem,
Kateri ljudje so sposobni nekoga ubiti pod hipnozo. Vem, da je Sarhan, to je atentator na drugega Kennedyja. Ne? Lee Harvey Oswald je ubil prvega Kennedyja in njega so ubili. Ampak Sarhan je človek, ki je še vedno v zaporu drugega Kennedyja ubil. On se nič ne spomni tega. In jaz sem pred 20 leti rekel, da jaz lahko to naredim s hipnozo. Ampak zdaj obstaja pa ena Anglija, ki ima ogromno nekih finančnih sredstev, pa Derena Browna, to je tako rekoč moj idol. Ne? Jaz se spomnim, ko sem se jaz učil hipnoze, Paul McKenna je bil ta lik, vse njegove oddaje sem prefilmal, presnel 20 let nazaj. Derren Brown je bil pa v prvi vrsti v živo. No? In ta Derren Brown je izbral par ljudi in iz njih naredil serijske, ne serijske, morilce, atentatorje. Eksperimentalno, pred kamerami, zaigrano. Človek ni vedel, da se ga snema, ampak s slepim nabojem je človeka ubil. On je igral hlinju smrt. In potem Derren Brown njemu zbriše spomin, on ni nič vedel. In pa se on vidi, da je to naredil. On je mislil, da je to fototrik. On nima spomina na to. In to se vse da. In to Amerika, verjamem, dela. Hollywoodari, vem, da so imeli ta manđurijski kandidat v filmu, to vse prikazano. Derren Brown je pa še to eksperimentalno pokazal, jaz pa tudi vem, da se to da. Ampak s 20% ali pa 5% ljudmi se jim da oprati možgane v vse smeri. Ne? Ampak večina ljudi je povprečno sugestibilnih. Ne? Pri takih ljudeh lahko poiščeš, ne vem, jedrne momente, iz katerih se določene travme v odraslosti napajajo in na ta način se pogleda v otroštvo in se sanira odraslost. Recimo panični napadi ali pa neke fobije. Enih 20% ljudi je popolnoma nesugestibilnih. Ne? Z 20%... Se pravi, da recimo ne bi mogli s hipnozo delati na njih? Z 20% ne. Ampak so pa neki drugi pristopi, drugi triki, ki se jim pa da z intervencijo v njihovo nezavedno, tako rekoč tudi oprati možgane. Jaz vem, da je to možno. Jaz sicer nimam nobenih ambicij. Jaz nimam nobenih sadističnih ambicij, da bi nekomu spreminjal, ne vem, osebnost, pa imel roke nad njimi in z njimi upravljal. To delajo sadisti. Jaz nimam ambicije, da to delam. Kljub temu, da v svojih nekih predstavah celo uživo hipnotiziram. Jaz imam lepotica in psihoanalitična zver, kjer imam terapijo na odru, pa imam pa najstnica pri seksologu. Ne? In ta najstnica recimo nima samozavesti. Ko ima maturo, lahko od samozavesti, če nima samozavesti, zmrzne. Ne? Jaz pod hipnozo, kupica tam študentov ali pa dijako pride pred maturo hmen in ocepnim, vse se boš spomnil ali pa spomnila, brez treme šla na izpit in pol zdrdrajo, vse kar znajo. Lahko pa tudi zmrznejo. No in tej najstnici recimo ocepim samozavest. Ne? Na odru zdaj. Na odru. Ne, to je edina stvar, kjer ona ne igra. Jaz jo tam hipnotiziram in ona odpleše in zapoje čisto brez treme, mislim. S tem, da z njo so pa že prej naredila poskusno hipnozo, jaz vem, da je ona kot igralka sugestibilna in te mladci, recimo srednje šole, ko to gledajo, ne, jih sploh ne zanima vsebina te oddaje, se pravi te predstave, ne, ko jaz razlagam, kakšne probleme imajo otroci, ko vstopajo v seksualnost mladenke in te mladci, ampak jih zanima samo hipnoza. Ne. Kako pa to? A je ona igrala? A je res? Ne, ja, lejte, pejte, bomo še enkrat probali. Ne, pa recimo rečem, zdaj bom pa jaz tleskil, pa ne bo mogla vstati. Ne. Ona proba ostati, oje, sem prlimala, ne morem, ne. Ampak to je določen procent ljudi, ki je zelo sugestibilen, pač moja slučajno ta soigralka, sem ugotovil, da je sugestibilna in to jaz tam predstavim otrokom, zato da vidijo, kadar pridejo na izpit, ko jim reče, profesor, jaz vem, da se ti nisi učila, jaz vem, da ti ne znaš, to je sugerirano neznanje. Ona je vse doma znala, tukaj pa ne zna, ker je on sugeriral. Isto je pri izboru za mis Slovenije, ne, ona dobi lento, zmaga, pa pride sadistični novinar, pa novinarka, fovšna, ne, jaz pa nisem tako lepa, pa jo pa vpraša glavno mesto Amerike, ona, Miami. To je sugerirano neznanje, ne, to ni ona tako glupa, butasta, ampak i novinar kako ne da bi veste, vedel. Kako da ni? Zato, ker je poznam, ne, ker ne more normalen človek
In te eksperimente je delal Darren Brown na podzemni železnici. Takole en park, takole naredil, kam se peljete, nimam pojma. Ne, ko bi rekel, ne, grem na lent, človek pozabi, da se gre tam iz železniške postaje, ne, na lent, pozabi. Zato, ker Darren Brown neurolingvistično to naredi. Ne? In te novinari, sadisti, ki grejo misice intervjujati, ne, sprašujejo glavno mesto Amerike. Miami. Spomnim se, da je to ena Barbara, druga spremljevalka, rekla, in ta je psihoterapeutka, diplomirana na univerzi Sigmunda Freuda. Jaz vem, da ona ve, da je glavno mesto Amerike, Washington. Ne? Lahko se zmoti z New Yorkom, ampak mora reči Miami. Če pa novinar ne, da bi vedel, sugerira z nekimi pristopi, ne, to je pa sugerirano neznanje. In ne se delati norca z teh mislic, ker gre za fovšijo, za ljubosumje. Ne glede na to, če sprašuje moški ali ženska. Ne glede, če moški sprašuje, ne, ti novinarček, ne boš do nje segel, ker si samo novinarček. Ne. Ona bo dobi alfa samca, ki je trikrat boljši, kot si ti. Jaz sem pa lepa. Ne. Lepotice imajo privilegij v alfa samčevi želji. Ne. Di si, če si tam kot nek kamerman, dej reč. Ne. Pa tam neka druga razredna novinarka reče, glavno mesto Amerike, ona zmrzne. Ja, novinarka, foš si, nikoli ne boš toliko lepa, ki ona. V to smer gre legitimna razprava. Dobro, eno stvar sva pozabila pri psihoterapevtskem delu in sicer koliko imate empatije ali pa sočutja recimo do strank, ki prihajajo k vam, ali jo smete imeti? To me najbolj zanima. Ne smem imeti, sam nisem robot, men se srce trga. Jaz pomagam ljudem, ali pa te recimo najstnice, ta ne, gimnazija je 100 metrov stran. Ne. Doma nimamo denarja. Ja, kdo zdaj te sprašuje za denar? Ne? Mene ne zanima denar, jaz hočem punci pomagati. Torej ti, naredite, kdaj je brezplačno? Jaz bi delal vse brezplačno, ampak zajebano je, ko moram jaz pa položnico na konc plačati. Ne? Se zato sprašujem. Lejte, jaz sem imel firmo. Ker od tega živite, ne? Zapreti firmo svojo, ker so feministke, klicarile na vse konce. Jaz sem imel najboljša predavanja na ministrstvo za javno upravo. Najviše ocene. Od mobinga do motivacije. Jaz sem magistriral iz motivacije. Jaz sem hipnotiziral na seansah ljudi, da so bili bolj motivirani. Nihče ne more bolje to narediti. In mene so klicali, ne sme imeti več predavanja. Jaz sem zgubil vse vire prihodkov. Zato imam zdaj te prihodke na odru. Ne? Meni se ljudje tako smerilijo, da bi jaz smel vse brezplačno. Ne? Sam potem se pa zgodi, ko pride recimo meni ženska brezposelna. Ne? Jaz rečem, gospa, nič ni treba plačati. Ja, kako ne? Jaz sem rekel, brezposelna ste. Ne, vaše delo je pomembno. 3 ure ste se vi z mano pogovarjali, jaz vam hočem plačati. Sem rekel, ja, kako te pa plačati, če nimate? Ha, hodim v kurbarijo. Ne? Se pravi, ženske danes, da preživijo, morajo jeti v kurbarijo in to niso. Se pravi, s prostitucijo se morajo ukvarjati in hodijo predelovati svoje otroštvo in meni plačajo, ne vem, 30 evrov. Ja, pol ne moram jaz dati vsakem, ki ima pa mas službo, pa ne bi dal tistih 30 evrov nam zastoj. Jaz sem študentom, pa dijakom imam zaston. Zato, ker jaz vem, da jim rešujem življenje. In užitek, ko ga jaz anticipiram v svoji glavi, da jaz ljudem rešujem življenje, je 10-krat večji kot 30 evrov, ki bi, ali pa 50, če jih dobim, pa ne za 1 uro. Jaz sem rekel, jaz sem 3 urna pogovarjam, toliko časa, da jaz ne zvem, od kjer mu grmo tiči zajec. In jaz uživam, ne, iz sočutja. Res pa je, da je ena zadeva, ki je pa zelo spolska. Ne, temu se reče pa transfer. Transfer je pa ena stvar, ki je ugotovil Freud, ko je tal njegov kolega Josef Breuer, tudi imel neke trpeče ženske, mlade, on star, ne, 40 let, ne, in vsako žensko še nažgal, ne, ker pride do zaljubljenosti. Ne, se pravi, po določen času pogovarjanja, vse terapevt čustveno povezeš s pacijentko, pacijentka pa še 10-krat bolj do terapevta. In če se dva res pogovarjata, se vzpostavi neka čustvena vez, ki se v psihoterapiji reče transfer. In transfer ni problem, transfer, če pride do pacijentka, do terapevta, ampak če pride do obrate smeri, ne, da se pa terapevt čustveno poveže s terapevtko, mislim, s pacijentko, ne, ali pa s pacijentom, da ga ponotrani na nek način kot sina, pa ni treba, da je kakšna homoseksualna, ta seksualna, ne, tukaj pa postane problem. Ne. Jaz sem se
zelo živel določene tipe trpečih ljudi. Ne? Jaz sem hodil k staršem domov, pa razlagati, kje so delali napake. Na lastne stroške, brez pričakovanja, da meni kdo plačal. Se pravi staršem svojih strank. Ja, zato ker sem vedel, da če starši jaz vred spravim, bom jaz najbolj pomagal pacijentke ali pa pacijentov. Jaz jim ne rečem pacijenti, klijenti, stranke, karkoli, ker niso bolani. Ne? In tukaj mene not potegne. Ne? Jaz sem zelo, zelo sočuten. Ne? In jaz bi vse delal brezplačno, sam tudi jaz moram živeti. No, zdaj si bova vzela en kratek premor za oglase, ampak po oglasih pa resnično se posvetiva temu, kaj vse se vas je prijelo in kako vas ljudje še poimenujejo, kaj so vas zapisali, tako da ostanite z nama, ker bo še pestro. Dobrodošli nazaj v drugi del dialoga s psihoanalitikom Romanom Vodebom. Obljubila sva, da bova obdelala vse tisto, kar drugi znajo povedati ali zapisati o vas. Ne, zdaj, če skušam našteti nekaj teh, kako naj jim rečem, nadimkov ali pa pridevnikov, ne, ki so se vas prejeli v vsem tem času, recimo, ne, feminist oziroma antifeminist in to močen, ne, seksist, narcist, ekstremist, še kaj bi lahko naštevala. Šovinist. Najprej, ja, tudi. Najprej me zanima, kako vi komentirate te nadimke, ki se vas prijemajo in ali jih pravzaprav komentirate, ali, ne vem, odgovarjate na to? Torej, jaz priznavam, da sem antifeminist. In v teh dneh so mene nek razglaševali za najseksista, mizoginega, ne vem, mačista, se pravi, da nimam rad žensk. In sem rekel, da si štem v čast, če bom zbran kot naj antifeminist. Ne? Kako sem napisal, jaz si ga dam odrezati, če ne bom zmagal, kot naj šovinist. Ampak ne grem, nisem jaz šovinist, nisem pa za feminizem, antifeminist pa sem. Ne? Ker trdim, da če ženska zgubi svoj stik z ženskostjo, potem bo vse hudič vzel. Ženska mora ostati ali pa se vrniti v ženskost, moški mora pa najti svojo možatost, faličnost in biti pravi moški. Sam biti pravi moški pomeni iskati v ženski željo, jo najti in realizirati žensko željo. Ustreči ženski želji. To je pravi moški. Pravi moški ni un ki poglavar, ki bo imel žensko za sužnjo. Ampak bo sužnja zasužnila ženska moškega tako, da ji bo z rokce jedel. Ampak bo za njega lepa. Tako kot je za otroka, dečka lepa njegova mama. In moški smo očarani z žensko lepoto. In smo ohromeli. In ženska beseda je za nas ukaz. Vse, kar moški dela za žensko na svetu, kar dela na svetu, dela za žensko. In ta konzervativna paradigma mora obveljati v tej družbi. In če bo to tako bilo, smo rešeni. Ne? Feminizem je pa popolnoma spodletel, konceptualno enači spola. In tukaj sem radikalno nasprotnik te ideologije enačenja spolov, gender. Ne? Poglavarka je Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir ni partnerica Žana Pola Sartreja, ona je mizogina lezbika, ne? Ki se ni rodila sin svojemu očetu, kot sin svojemu očetu, ampak je igrala sina svojemu očetu in oče njen je rekel, sem dobil hčerko z moškimi možgani. In te ženski se je spolni organ moški gnusil. V seksu z moškim se je čutila premagano, češ da moški k tem rine v ženski, da jo premaguje. Sperma se Simone de Beauvoir zdela kot bacil, kot strup. To so ženske, ki imajo popolnoma pokvarjen software. Ubija so, imajo virus, ne virus trojanskega konja. In te slovenske feministke furajo ta feminizem neke Simone de Beauvoir. In tukaj sem jaz radikalni nasprotnik, na tej točki sem kot levičar konzervativen. Pa sem tudi, ne vem, izpaden kot narcis. Jaz točno vem, da je mene imela mama rada brezpogojno. Narcisi so tisti, ki jih mama naredi narcise, ker je mama pogojno ljubeča. Mene imela mama rada takšnega, kakršen sem in za fotra sem bil car, ali sem bil prvi, ali nisem bil prvi. Ne, imel sem pa veliko talentov in zdaj v tem življenju mene udarci niso sesuli. Res je, da so me naredili močnejšega in na videz sem pa narcističen. Ne? In rečem, več od mene ni. Ampak se malo tudi hecam.
No, zdaj, če sva nekako začela obdelovati te vse nadimke, ne, torej antifeminist ste povedali, narcis, ne, morda je pri tem narcisu za dodati recimo tudi to, ne, da pač pravzaprav sami na nek način ste potrdili vsaj delno, da vam ugaja medijska pozornost. Morda to ljudje, ne. ko ste na Facebooku zapisali, ne, da pač ste zmeraj uspešni v vseh kampanjah, ki se jih lotite. Ne. Ja, zato bi lahko ljudje razumeli kot nekaj narcisoidnega. Ne, ali ne. Jaz nič ne uživam, recimo, da se moram izpostavljati medijskega. Jaz pravim, neč, spet bom zobe mogel stiskati, spet se mogel predati medijem na uporabo. Jaz ne uživam ne vem kako pred kamero. Res je, nimam nobene treme in nič me ne boli. Ko grem jaz tam na odr z Moniko Bikinski ali pa z najstnico, jaz tam nič ne trpim. Ampak jaz si ne gradim identitete z medijsko pozornostjo. Jaz moram reči bob in zdaj, če je cena, ki jo jaz plačujem ta, da se moram ven metati, pa kikirikati kot petelin, pred vsemi temi mediji, bom pa to naredil. Ampak otroci bomo imeli očeta in mamo. Zdaj, če vi meni rečete, da sem narcis, pa gnojnico zlivate po meni, pa pač to cena, ki jo jaz moram plačati. Jaz vem, da nisem patološki narcis. Jaz vem, kdo so patološki narcisi. Etiologija patološkega narcizma mi je znana in jaz nisem imel tako otroštvo, da bi bil patološki narcis. Ampak v eni končni fazi je pa izpadlo, da sem jaz narcis. Jaz sem rekel, pa dejte vi v državnem zboru, pripeljte mi kogar hočete, vsem požaru skozi mi vred, ker vem, da imam prav. Ne, končna beseda bo pa moja. Zdaj, ali je tukaj Žižek, ali Dolar, ali kdorkoli politikov, pripeljte mi, pa se bomo soočili, ampak ne. Moje soočenje je neznosno. Mene razglasijo, da sem sovražno govoreč. Moj diskurs se označi kot sovražni govor. Ko jaz recimo kritiziram feministični projekt, mesto žensk. Oni meni ukinejo blog, za katerega so prej prosili, a bi blogal za televizijo Slovenija kot blogar. In potem mene feministke grejo tam nekmo Lado Ambrožič, varuh gledalčevih pravic in meni ukinejo blog, v katerem jaz kritično mislim. Jaz nikogar ne žalim. Ne? Ko sem prikrajšan za medijski diskurs, v kakem Studio City, ki je popolnoma leva scena, ne? Da bi povedal, zakaj otrok rabi otroka in mamo? Se pravi, otrok, očeta in mamo. Zakaj moram jaz to povedati? Meni ne pustijo. In pol oni kar razglasijo ta zakon brez javne razprave in pol, ker jaz nimam možnosti nič, tweetnem recimo pedofili vseh dežel, združite se, pridite v Slovenijo, Slovenija je narost uzakonjena. Pa sva pri ekstremistu, ne? Ker to so take ekstremne, ne? Ampak jaz tega tweeta ne bi tvitnil, če bi tale prikl, to je politik Desusa, mene povabil, da jaz svoje povem kot protivtež tem nedonošenčkom iz Združene levice, Krotašnar Vatovec, Luka Mesec, Violeta Tomić, Hanžek, to trobijo v isti rok brez opozicije. A bi vi dovolili, da jaz povem, kaj pa jaz mislim? Ne, meni ne dovolijo. Meni ne ostane drugega kot pikar satiričen tvit. Ne, to je pa sovražni govor, ustanovijo svet, inštalirajo isto misleče levičarje, Nataša Pirc, Musar pa Falanga, ne, devetih, in pol moj tweet razglasijo, da sovražni govor. Po drugi strani pa njihov, ali pa bom rekel moj, Žižek, ne, ker jaz sem levičar, pa Žižek je kolega, psihoanalitik, ne, filozof, ne, on pa tweetne, ali pa ne izgovori, da je treba tiste politike ne vem kjera pobiti. On pa ni sovražni govor, on je pa nedotakljiv. Jaz, mene pa treba na križ prebiti, pa bodečo ležo, pa na sromantilni steber, zato ker kritično mislim. In zdaj sprejemajo zakon, kjer bojo, ne vem, drugače misleče, oglobili s 50 000 evri, če bojo drugače mislili. Pa ljudje, pa mi ne bomo nikamor prišli. Država mora imeti levičarje in desničarje, liberalce in konzervativce, zato da je tam neka sredina približno normalna. Če bo pa en pol premagal drugega, potem smo pa v totalitarnem režimu. In to tako ne gre. Pa jaz govorim levičar, svojim levičarjem. Jaz ne morem imeti več na volitve, ker ne morem več nobene leve stranke voliti. Pač desne ne volim, ker kapitalizm meni ni blizu. No, še sva pri ekstremizmu. Najbrž je eden izmed bolj ekstremističnih vaših nestavkov povetje, prava. Tista, ko razlagate pravzaprav spolne fantazije in sicer, če se ne motim, ste zapisali, da mnoge ženske si pravzaprav želijo biti posiljene in iz tistega je nastalo to, ne, da ste ekstremist. Torej, kaj ste želeli pravzaprav s tem povedati? Ne? Lejte, jaz sem vam prej povedal.
ko pride ženska k meni v stisko, ne? Klasični psihoterapeuti, ja, to se bo treba enih 5 let pogovarjati. Pa enih 15 000 evrov stran vrst denarja. Pa čez 15 let, ali čez 5 let bo ista, ne? Jaz smo na žensko vprašati o spolnih fantazijah. In zdaj iz spolnih fantazij, jih imam v mezincu malo morje. Meni ženska reče, ko je videla, da sem jaz napisal, da se mnoge ženske v resnici želijo biti posiljene. Pa to zdaj ne povezovati z temi islamisti, pa Sirija, pa posilstva. Ampak ženska fantazija, ki je koncipirana na kastracijskem kompleksu, se sliši takole. Ne? Jaz bi bila rada tako zelo lepa, ker pač nimam tega organčka, deklica tako razmišlja, sem pa toliko lepša, moje preostalo telo je toliko lepše. In pol v odraslosti si ženska zaradi kastracijskega hendikepa, manjka enega organa, želi biti tako zelo lepa. In če ni imela očeta, je to hrepenenje še 3-krat večje. Da si želi biti tako lepa, da ta moški tam, ko jo vidi, ne more brzdati svoje pohote. Jaz sem tako zelo lepa, da se strgaš, sketne, pa me posiliš. Sem, ko me posiliš narahl, pa lepo, pa nežno, pa si nežen. In ta fantazija po posilstvu, pa to ni fantazija 1% žensk, ampak ta procent je 50%. Tiste ženske, ki približno normalno koncipirajo svojo seksualnost, si želi biti lepa, ker ji manjka en organ, sem pa toliko lepša. In v objemu želje po lepoti si želi, da se moškim meša, ko jo vidijo, kako je lepa. Tako zelo se jim meša, da bi me celo posilili. Ampak, ko me posilijo, bodo pa tukaj nežni. In to je ta način razmišljanja o ženskem posilstvu. In to te psihiatri, ne, ko se spravlja na meni, mislijo, da to ne obstaja. Pa to so tisti psihijatri, ki pride ženska, kaj vem, pa je žalostno, evo Zoloft. 5 minut jo ima tam, pa je da Zoloft. Jaz se pa 5 ur z njo pogovarjam. Analiziram sanje, pod hipnozo. In pa, ko se razkrije, mi to pove. No in zato se potem recimo pride do tega, ja, da ste ekstremist, ampak, ne? Pa jaz nisem kriv zaradi tega. Kriva je norost mojih kritikov, ne pa moja norost. Dobro. Zdaj, če sva to nekako obdelala, potem bi bilo zanimivo slišati tisto vašo primerjavo, namreč, ker ste se precej razpisali, ne, kar se tiče spolnih fantazij, govorim. Zanimiva bi bila primerjava s tem lanskim bolj ali manj uspešnim filmom 50 odtenkov sive. Ne. Vaš komentar k temu me zanima, ne? Torej, to, da so ga razglasili kot najslabši film, to je fovšija, to je finančno najbolj uspešen film, to so babe drle trumama ta film gledati. Ta film je zelo dober. Ma nekaj zdrsov, zdrs je Christian Grey, ne bi smel igrati klavir, ampak je moral igrati bobne, se pravi sadist tolče po ženskih ritih. Klavir je pa gejovski inštrument, ne. Čeprav je tudi to legitimno, da Christian Grey usliši željo svoje mačehe, se pravi te mame, ki ga je posvojila in upošteva njeno željo. Zadeva v tem filmu, scenaristično, režisersko, je zelo, zelo konsistentna, ne. In to je dober film. A knjige ste brali? Ne, knjige pa nisem bral, imam pa pacijentko, ki bi bila rada Anastasija Grey, Anastasija Steele, ne? Ja. Se pravi tista, ki bi bila... Kasne je Grey, ja. Baje se, ne, se to je, vem kakšne so nadaljevanja, tukaj pa ta babi kič, ne, pri tem prvem delu bi mogla ostati, ne. In te ženske so pa želja po profitu, pa ne vem čem, pa po slavi, so pa še 2 dela posnele, ne. Anastasija Steele je v zadnji sceni v filmu, ne vem kako je v knjigi, ko so se vrata zaprla, ga je odfukala, odjebala ga je in tako mora ostati. Christian Grey je psihopat, ki se ne sme s pinceto dotakniti nobene ženske. Ne? In to je ta point tega filma in ta film je dober. Mislim, jaz sem gledal tudi tega Leonardo DiCaprio, tudi ta film je recimo dober, ampak 50 odtenkov sive sploh ni tako slab film, kot so ga razglasili par tednov nazaj, kot ne, najslabši film. To je psihoanalitično zelo konsistenten film. Anastasija Steele, recimo, ko je v stiski, teče. Tečejo ljudje, ki so v stiski. No, to ne stečejo za zdravje. Ona, ko je seksualno zrajcana, si grize ustnice. Spodnje ustnice si grize. Ta je načeta, ne? Usta so simbol spodnjih ust. Si jih maže z rdečo, ker ona spodaj postaja rdeča, ker je pohotna. Vse je zelo konsistentno v tem filmu in ga priporočam, da ga gledajo, ampak poanta mora biti, da taki moški, kot je Christian Grey,
te ne smejo pristopiti k ženski. Žensko se ne sme tepst. Ne? Sej, tista ženska, ki je pa kompatibilna s sadistom, ne? Ta ima pa problem s svojim lastnim očetom. Ne? Se pravi, očetom, ki jo je imel rad, pa še pretepal. Moški, očetje, ne smejo tepst svoje hčirke, ker ženska lepota, hčirkina lepota se ne sme uničevati. Če moški udari punco, svojo hčerko, si ta punca želi grobega seksa in tam ona rabi v fantazijah, da je pretepana. In moje stranke, ne bom rekel pacijentke, meni govorijo, da želijo biti pretepane. Sam jih je foter garbo. Ne, to je tist patos očetov. In jaz bi red, zato sem tudi knjigo napisal o spolu, da udarci staršev so mogoči, ampak sin lahko dobi zaušnico ali pa ne vem, okrog poriti od očeta. Mama ne sme tepst sina, ker če bo mama udarila sina, bo sin svojo ženo tepil. Oče pa ne sme hčerke udariti. Če jo udari, bo v sadomazo praksah. To so zakonitosti, ki so ven s Freuda ali pa Junga, kogarkoli. Samo o tem se v Sloveniji ne govori, odkar ni rugla, sem samo jaz tisti glas vpijočega puščala. Ravno sem vas hotela vprašati, če pravzaprav vam je rugl kot neke vrste, kako naj rečem, vzor ali pa idol ali pa motivator za to, da ste glasni, kot pravite. Ne, ne. Rugl je hotel mene imeti za naslednika. Jaz sem rekel, ej, dva petelina ne moreva kikirikati na istem dvorišču. Jaz ne morem biti vajenec nekomu. Pa jaz, moj ego je trikrat večji kot vas. Kaj bomo mi dva z enim ego, ko je bil še živ? On je odkupil te neke moje knjige leta 2001, Šport skozi psihoanaliza. Odkupil me rešil tistega minusa, vsi pacienti so to brali. Jaz sem zelo podoben Ruglu. In Rugl je bil v enih kontekstih zdaj šele viden. Zelo uspešen, kontroverzen, ampak on je take neumnosti govoril, da jaz jih ne upam, čeprav pravijo, da sem jaz še hujši. Pa se nimam za hujšega. Jaz sploh nimam občutka, da sem moteč, ampak šokanten, kontroverzen, nimam tega občutka. Ne? Rugl pa, recimo, ni znal hipnotizirati, on ni znal iskati spolno zlorabljene dogodke iz otroštva. Rugljevi pacijenti hodijo k meni, ne? Tisti najhujši, ne? Pridejo k meni. On nič ni vedel, kaj je bila ženska, ki je bila mlajša kot 6 let. Ne? On je sam vedel, da nikaj ni v redu, pa probal vse. Jaz sem jo hipnotiziral, pol ure sem vse vedel. Celo pedofilijo, ki se je celo otroštvo dogajalo. Rugl to 11 letih ni. Ne? In njegovo teoretično znanje ni tako močno kot moje, ker jaz sem teoretski psihoanalitik. Izvorno. Jaz sem teoretsko psihoanalizo študiral, se pravi, in Lacana, in Freuda. Ko so pa ljudje hodili k meni na pogovarjanje, sem rekel, pa ne bi bilo fair, da mojega znanja zdaj pa ne uporabim za praktične namene. Ne? In če nekdo hoče slišati moje mnenje, mu ga jaz povem. Če hoče vsak teden se z mano pogovarjati, mu moram jaz ugoditi tej želji, ker bi bilo ne fair, da mu ne pomagam. Ampak jaz povem vsakom, jaz nisem psihoterapeut. Za mene ste. Ok. Ne? Se pravi, jaz v bistvu se grem neke klinične stvari. Ne? In v resnici sem psihoterapeut. Ampak brez licence. In zdaj hočejo pa sprejeti zakon, kjer bi tisti, ki nima licence, bili odstavljeni, pa ne bi ne Ogorevc, ne Zdenko Dumančič, ne, ti, ki so šarlatani, se pravi, oni sploh ne vejo, kaj počnejo. Ampak so učinkoviti. S onimi pristopi, bioenergijo, čira čara, hokus pokus, so uspešni. In oni ne bi smeli po tem zakonu, novem, ki se snuje, pomagati ljudem. In oni pomagajo, ker to deluje kot placebo efekt. Moje znanje, pa mislim, jaz vem, da je trikrat večje kot znanje mnogih psihoterapeutov ali pa psihiatrov. Psihiatri so tam z nekimi tableti, mislim. Dobro, da imamo mi Barbko Špurk, kaj je ta ženska, ki se je zdaj pa izpostavila in rekla, jest tablete in največje zlo psihiatrije. Jaz to vem. Ljudem je treba z besedo pozdraviti, mislim, pomagati. In jih predrugačiti. In to se da. Ampak ta beseda mora biti modra, prefinjena. In to ne nekih tečajih Univerze Sigmunda Freuda, to se tam ne da naučiti. To človek mora imeti feeling. To more, ne more 18-letniki jeti na to Univerzo Sigmunda Freuda in pa biti čez 4-5 let psihoterapevti. Psihoterapevti lahko po 40 letu, ker ima not pošlihtane stvari.
Dobro, zdaj preden greva na pauzo, samo še to, ne? V mnogih področjih se udejstvujete s tem svetovanjem, med drugim tudi s športom. Zdaj recimo pri nas v teh naših koncih v Mariboru vsi vemo, da ste psihoterapeut oziroma psihična podpora, pravzaprav Ilki Štuhec, ne? Naši, radi rečemo. Še morda kakšnemu drugemu športniku, znani športnici? Ne želijo, da govorim o imenih. Ne? Zdaj Ilka je pač napisana na svojo spletno stran, da sem jaz njen mentalni trener, v redu Ilka. In tam, ko jo nek požar sprašuje, kaj delava, ne bo povedala. Tudi jaz ne bom povedal, kako se z Ilko pogovarjam. Mi da z Ilka se pogovarjava dolg časa po telefonu, po Skypeu. In to pogovarjanje, če je primerno, zna v športu, ko športniku spremeniti določen način razmišljanja v povezavi s tekmovanjem, zmago, s porazom, prvi, drugi tek. Ne? Ampak te stvari so tako, ne bom rekel intimne narave, zaupne narave so. Jaz ne morem povedati, da delam ne vem, s tenisači, s košarkaši, s nogometaši, smučari, drugimi. Ne? Ampak jaz delam, sam sem bil vrhunski športnik, jaz sem tale Maribor, če ve, da obstaja tam nek Šalamunov memorial v gimnastiki, jaz sem zmagal Šalamunov memorial kot mladinec. Ne, ste me prehiteli, ampak ja, o gimnastiki sem želela govoriti, ja. Gimnastični sem bil trener, se pravi, sem z ženskami se ukvarjal, poznam žensko psiho, to ni moška psiha, ne, ženska je drugo vesolje, ne, Ilka je tretje vesolje, ne, to je vsak drugačen. In treba se pogovarjati in ravno ta psihoanaliza, da meni ogromno nekega znanja, ki ga povežem s svojim vrhunskim športom, jaz sem bil trener slovenske in jugoslovanske reprezentancije, jaz sem bil reprezentant v gimnastiki, ne, tako da sam sem bil vrhunski športnik, tudi smučal sem, ne, ogromno športnih panog obvladam dost dober in potem s temi freudovskimi znanji, pa s hipnozo, pa neurolingvističnimi triki, znam pristopiti in športnikom znam spremeniti način gledanja na zmagovanje, pa na poraz, pa na tekmovanje, znam stvari, oziroma znam oceniti, kaj je treba flegmatizirati, ne, kje je treba poudarek narediti, kjer miselni odtis je zmagovalen, in za kakšen tip športnika, kdo mora o čem razmišljati intenzivno in o čem ne sme razmišljati, ne? Kako smejo razmišljati starši, kako ne smejo starši razmišljati, kdo je, ali pa kako lahko trener in kaj lahko reče. Trener ne sme svojemu športniku reči, sorry, to je tvoja limita. Trener ga mora ustoličiti kot športnika, ki ima neomejene možnosti uspeha. Trener mora biti tisti, ki da verjetje športniku. In ko je bilo treba, ne vem, analizirati rezultate Tine Maze, jaz sem mogel alpskim trenerjem smučanja povedati, da no, niso oni toliko slabši treneri kot Andreja Masi. In sem mogel razložiti, kaj je to transfer. Ne? To je pa tisto čustvovanje, v katerem smo prej, ja. Ki se dogodi na psihoterapevtski tej seansi, ne? In med Tino Maze in Andrejo Masijem se je zgodil ta transfer. In ko se ta čustvena ves vzpostavi, trener reče, ti še svetovna prvakinja in njej vse spremeni. In ona po diktatu svojega trenerja, ki je vrnjeni oče, ona realizira njegovo željo oziroma njegovo napoved. Sugestijo, ja. Sugestijo. Dobro, zdaj pri športu bova ostala, takoj se vrneva, očitno je še napeto. Dobrodošli nazaj. Ja, ostala sva na nekem napetem terenu, ne? Ali pa celo spolskem, glede na to, da sva bila na snegu pri smučanju. Torej zdaj, kako motivirati športnika oziroma kako preseči tisto, ste rekli, miselni odtis, ne? Kdaj naj razmišlja tekmovalno, kako naj se spopada s porazom? In zdaj me zanima, kako vi, glede na vašo gimnastično kariero, ne? Kaj od tega lahko črpate iz, ne vem, lastnih izkušenj in kaj od tega potem preslikate na, ne vem, smučanje, na primer, ne? Torej, ko jaz dobim enega športnika, moram jaz vedeti, kakšno je njegovo otroštvo. Ne? Kako je primarna družina, oče, mati, katerega spola je pač športnica, je to čist drugo področje, tudi športna panoga je čist drugo področje. Recimo, če delam športnicami, plesavkami, je to čist drugo področje, kot če delam z bolj faličnim tipom športnic, recimo, kaj, Ilka je smukačica, tam ne more biti dama, ne, z nekimi možatimi športnicami, pa se ne morem tam v plesu jo preleviti v damo, ki je roza, vsa kosneguljčica, ne. V otroštvo je treba vrtati.
preveriti, kaj je bilo tam starši, kakšno pozicijo je imel oče, mama, kako sta naslavljala željo na svojo hčerko, pa fanta, ne, odkje ima fant recimo svojo borbenost, ne, ali jo lahko kroti, ali jo ne more krotiti, ne, kako recimo športnik ali pa športnica dramatizira poraz, ali ga dramatizira, ali ga ne, če ga dramatizira, je treba flegmatizirati, se pravi, miselni odtis, ki je drama, je treba to neutralizirati in reči, ah, to je slučajno, ne, in ne sme se ta drama perpetuirati v smislu konstrukta nekega nezavednega dvoma. Ne? Se pravi, če gre, ne vem, športnica na štart, kjerkoli in razmišlja, spet bom slaba. Ne? Sam, ok, v enem plavanju se ne da tako razmišljati, ko skočiš v vodo in plavaš kot neumen. Ne? Točiš tisto vodo, imaš sicer feeling, uživaš, greš tam, dolg, 800 metrov, ne vem. Smučanje je čist druga zadeva. Ne vem, veslanje ali pa gimnastika, tam so milimetri ali pa strelstvo, ali tam se ti mora roka čisto umiriti. To je odvisno od katere športne panoge, ne? Se pravi tenis, ja, smel tenisače, kaj je, ne, ja, drugi servis, ne? Ker se ti drugi servis namota konstrukt, o, spet bom falil, ne? In potem drugi servis vedno da v mrežo. In potem grem jaz z nekimi pristopi, vojna tajna je s kakšnimi, ne bom povedal s kakšnimi, ne? Ampak pride mama pa prav, ko ste pa zdaj z njim naredil, drugi servis je užgal 220 na uro in v out linijo. To že 10 let ni tako naredil. Ne? Se pravi, njemu sem dal idejo, da se da z drugim servisom as. Ne? In ga da. Prej je imel pa skozi dvom, o, ne bom, in nezavedno on drugi servis v mrežo. Ker je spremalo verjetja se loteval drugega servisa. Ali pa ne vem, drugega teka. Spremalo verjetja. Jaz vem, Ilka, je bila na stopnički, na prvi letošnji kombinaciji, Val d'Isère mislim, da je bila, ne, ona je bila tam, ne vem, zelo visoko smuku, ona bi samo popeljala tako, kot zna, do cilja in ona ne bi bila tretja, ona je bila prva. Ne. In ona je premalj flegmatično razmišlja, njen miselni odtis, joj, moram, nič ni treba, treba je samo umreti. In sam pelj z užitkom, ne, ona je bila tam prva. In zdaj zadnja kombinacija, oziroma tale, ki je bila, ona je bila 11. Četrta po smuku, Ilka, tretja boš najmanj. Ja, bi rada do cilja prišla. Ja, zdaj je bila pa 11. Ne? Se pravi, miselni odtis, ki ga ustvari, lahko ročno zavoro vzpostav, ne? Ali pa z nekim flegmatizmom pelje na zmago, kar bo pa bo. Se pravi, vi v bistvu tisto ročno spustite. Tisto ročno se da spustiti. Sej pr Ani Drev, recimo, je ona tudi vodila po prvi vožnji veleslalom pogreba ven. Wow, ne? In potem mislim, da tudi ona dela z nekim psihologom in nje je pa uspel, recimo, mislim, da je kolega Vičič, ne, tudi sflegmatizirati, da greš flegmatično, kar bo pa bo. In neobremenjen, ki se ne ukvarja, kaj pa bo, ja, nepomembno, kaj bo, ti pelj tako, ko znaš. Ne? In to je težko usaditi v miselnost nekega športnika. Ampak smučenje pač ima dva teka, ne? Mislim, je pač tako, smuk je drugačen, uh-huh. Samo eden, ne? Tukaj so treningi, ne? Kako bo zdaj na treningu palala? Prvi trening, drugi trening, ne? Potem pa tekma. Mislim, Ilka, jaz vem, da dve let pa pol nazaj je bila na prvem enem treningu v Lake Louise, Beaver Creeku, ne? Sedma, tretja, Ilka, zdaj boš prva, vem. Ne? In pol so se vse vrgle na glavo, ne? Ilka se pa ni toliko velikra na glavo in je, mislim, da se pa delila 15. mesto s Tino Maze. Ne? Wow, super uspeh! Kak uspeh! Mi smo šli na tretje mesto! Ne pa, da je 15. mesto uspeh. Ne? In tisti, ki se zadovolji z neko sivo poprečnostjo, da je 15. mesto dober rezultat, pa bo 15. ostal. To poznamo ono Basen Dimelo, ne, ki je napisal, da je orel znesel jajce v kurnik, ne? In je ta orel s temi kokoškami raso, joj, lega, orel. Ja, čak, ti si tudi orel, sam ne veš, da si orel. Se pravi, treba celo miselnost spremeniti v glavu. In to ni, da mu jaz začaral, to je treba cela ekipa, cela smučarska zveza, cel tim ljudi razmišljati zmagovalno. Sam težko je, recimo, pa eni Ilki, ne, ko vid, kako se Lara Good s helikopterom voz na štart smuka in trenira s helikopterom, Ilka pa tako rekoč štampa gor, ali pa z, ne, 20 minut se z žičnico gor pelje. To so neki problemi, ki so logične narave.
In pa je malo, ni tako enostavno. Dobro, zdaj sva o motivaciji športnikov veliko povedala, se mi pa zdi, da bi bilo smiselno, da morda skušate dati našim gledalcem in gledalkam še kakšno drugo misel, ki bi bila recimo bolj uporabna vsak dan. Ne vem, jaz sem prepričana kot laik, da je pač, ne vem, strah tisti, ki nas največkrat omejuje. Primer, ki je zelo pogost v zadnjem času, je strah pred izgubo službe, na primer, ne, ali pa, ne vem, tudi strah pred veliko strahov, no? Ali pa strah pred izgubo partnera, ali pa strah pred živalmi, kače, pajki, kaj jaz vem, ne? Kako zdaj recimo, kaj je tisto orodje, kot en tak nasvet, kako premagovati strah? Načeloma mora vsak posameznik razumeti, kakšno otroštvo je imel in kako se mu otroštvo vrača. Recimo ženske, vsaka misli, da je premalo lepa, ne? Zdaj tiste ženske, ki niso imele očeta in ki oče, hčirki ni rekel, ti si moja najlepša princeska. Taka ženska nikoli sebe ne bo prepoznala kot lepe. Ne? Se pravi, otroštvo je tisto. Določeni strahovi, ne, so legitimni. Se pravi, so znak normalnosti. Ne? Zdaj neki begunci so tukaj. Ne? Če ljudi ne bi bilo strah, ne bi bili normalni. Se pravi, določeni strahovi so pričakovani. Brez tega, kaj se bo zgodilo, kaj se ne bo zgodilo. Strah pred izgubo službe je tudi realen in normalen. Ampak zato, da ljudje lahko živimo, je treba določene strahove flegmatizirati. Ampak biti brez službe moškemu ali pa biti brez službe ženski je čist, to so dva različna vesolja. Ne? Moški brez službe je brez organa, ne? Je simbolno kastriran. Ženska brez službe, ne? Brez prihodka, ona va dva knofka odpre pa push-up, ne? Pa malo lepše, malo več make-upa, se nastavi in dobi unga sponzorja. Tako to je, ne? Očka, kje si, daj me reši, sem v stiski. To hčirka ženska naredi in išče moškega. Moški mora pa hoditi v rep spult. In zdaj, če je pa kastriran, če je brez službe, se pravi, brez prihodkov, brez organa, simbolna kastracija, to je pa zelo nevarno, da taki moški lahko kar zbolijo. Kar umrejo. Ne? In to noben tam na ministrstvu za delo, družino ne ve. Anja Kopač, Mrak, pojma nima, ker je tam s FDV-ja oprana ideologija s feminizmom, ne? In sploh ne vejo, kaj je to, če je moški brez službe. Sistem mora omogočati moškim, da imajo službo. In moški bojo, kot dajajoči, ker imajo dajajoče genitalije, dajali tem svojim ženskam. Ženska kot nemočna je atraktivna za moškega. Moški išče, kje je kakšna, ki nič nima, da ji dam, da mi bo dolžna, da se mi bo dolžila. Ne? Tako da te razlike med spoloma je treba imeti v vidu, ne? In to feminizem ne pusti. Strahove pa tudi gleda, treba v povezavi z otroštvom. Zdaj, če je strah neka fobija ali pa če je strah neka panika, pa je pa treba se pogovarjati pa z nekem boljšem psihoterapevtu, da ne rečem k meni. Dobro, zdaj, če o feminizmu ste veliko govorili, pa če poskušava vendarle zdaj ta feminizem pretvoriti v to, da je za nami dan žena, se pravi tisti praznik, ki velja za praznovanje ženske, ne vem, ženskih enakih pravic, ekonomskih, socialnih, dosežkov žensk, no, da vidimo, kakšen je ta praznik v vaših očeh, ki pravite, da ljubite ženske, pa bomo morda v tej smeri zaključila. Ja, dan žena, sem jaz enkrat v eni šali rekel, da bi se mogel preleviti v noč čarovnic. Ker današnja ženska je zgubila vse stike z ženskostjo. Res je tudi, da je dan žena nastal na pobudo nekih sufražetk, pa feministk, ki so se borile za enakost, pa pravice do enakega plačila za enako tako delo, pa tako naprej. Res je, ampak dan danes ali pa dolga stoletja, mislim dolga desetletja, če mi imamo ta spol, ki se reče ženski spol, ne, in jaz bi žensko z velikim žejem pisal, ne z malim žejem. Ženska je bitje, okrog katerega se svet vrti. Tej ženski treba služiti, zato ker ona nima tega penetrirajočega organa, ona se ne zna kurčiti, ne zna riniti. Tej ženski treba pomagati, ta ženska ima pa tudi moč, da ukroti vse tiste alfa samce, ki se med sabo ne znajo ukrotiti. Pride tja, se postavi mir. Ne? In nastane mir. Zato, ker ženska beseda mora veljati in pravi moški zna biti tiho, kadar ženska reče ti bod. Mada utihne,
Ker če boš ti ubogal mene, boš realiziral mojo željo in jaz sem tvoja želja. Mene boš dobil kot nagrado. In normalna ženska ve, jaz sem tvoja nagrada, sem bodi krotek. Beri mojo željo. E, to je pa diskurs, ki je antifeministični. Ženska ohromi moškega, samo ko se pokaže. Ženska se kaže, moški deluje. Ne? To je rekel John Berger leta 1972 na neki televiziji. Feministke so norele. Pa katere feministke? One, ki so prepovedale izbor za mis sveta, ki so skandirale, da je treba to ukiniti. Narava kastracijskega kompleksa je taka, da se ženska kaže in hromi moške svojo lepoto. Moški se pa petelinimo pa kljuvamo v ringu zato, da si izborivo prvo mesto v napadu na žensko željo. Pa lahko zbiramo, ne? Pa zbiramo pa lepe. Mislim, tako se svet vrti. In ko moški vidi te raj na zemlji, joške, je gotov, krotek je. In tako mora biti. In tako sva spola kompatibilna. In če bi mi upoštevali ta diktat, bi že zdavni ven z krize prišli. Ker bi imeli normalno družino. Se pravi, feminilna mati, ki svojo željo, mezinčkom, zavrti svojega alfa samca, ki ga ne kljuva, ga ne kastrira. In ta nekastrirani oče bo očetoval in svoje hčerki in svojemu sinu. In ta sin bo doživel kastracijsko bojazen z tega alfa samca, z tega očeta in bo prišel kot moralno odgovoren moški in se infiltrirajo vse podsisteme in vsi podsistemi bodo delovali in vse bo laufalo. Zdaj so pa v vseh podsistemih, vključno z najvišjimi nivoji politike, patološki narcisi, ki jih vest ne peče, se tam lepe delajo. In največje zlo je pa to, in feminizem tega ne ve, da so jih ženske volile. Ženska volivna pravica, ne, ja, so jo dobile, ne. Sam Švica je imela zadnja, ki je dala volivno pravico ženskam, pa je najbolj razvita na svetu. Ker ženska, ko voli, voli tistega alfa samca, s katerim bi se tako malo dol dala. Oni narcisi se pa glumijo. In pa prosperirajo te naše politiki, ki so patološki narcisi, ki jih vest ne peče. Če ženske ne bi imele volivne pravice, bi mi moški točno vedeli med sabo, kateri so bleferi in mi jih bi kastrirali. In bi normalni moški bili v politiki. Tako so pa patološki narcisi, pa tam neke kokodajse petelinske, ki kikirikajo, namesto da bila ona feminilna, pa reče, tako lepo, ne. Ona pa tam kikirika v državnem zboru, pa je pa ministrica, pa poglavarka policajev, pa vojakov. Ne more biti ženska poglavarka vojakov, ker mi kastrira. In to zdaj, če je Rugl zdaj nekoč je govoril, zdaj pa jaz. Zdaj sem glavni mizogin, zdaj mi dajte mi to bodečo nežo, ali kaj že. Pa sramotilni steber. Dobro, gospod Vodeb, hvala za pogovor. Torej, ženske, bodimo lepe, ne. In nežne. In mi bomo krotki. Tako, hvala, da ste si vzeli čas. Tudi vam pa seveda hvala, ker ste bili v najini družbi. Bodite z nami vsak ponedeljek v dialogu. Lahko noč.